Danes Resevna žari, danes praznuje Šentjur, danes praznuje planinsko društvo. Danes praznujemo vsi tisti, ki nam Šentjur in planinstvo nekaj pomeni. Praznovanja so čas, ko se zazremo v preteklost na prehojeno pot, nazdravimo sedanjosti in pogledamo v prihodnost. Ob tem se spomnimo in izpostavimo vsaj nekatere ključne trenutke, ki so zaznamovali čas in v njem pustili sledi. Šentjurski planinci smo se v 60-letnici delovanja ozrli na prve začetke organiziranega planinstva v Šentjurju in nadaljevanje te poti. Vsak, ki je v takratnem času deloval v društvu ali za društvo, si zasluži vso pozornost za njegov prispevek k razvoju planinstva in tlakovanju poti, po kateri hodimo. Zavedamo se poslanstva in z odgovornostjo nadaljujemo začrtano pot planinstva, ki temelji na zdravem duhu, z vključevanjem vseh, predvsem pa mladih, v to dejavnost. Navajanje ljudi za življenje z naravo in temu primerno sproščeno skromno in družabno življenje, ki človeka bogati, mu daje ustvarjalni zagon in ohranja zdravje, kar je naš osnovni namen. Med sebojna srečanja planinca na pohodih in zletih, drugih srečanjih pa krepijo tovarištvo, solidarnost in uvidevnost. Pri tem varujemo in negujemo naravo, ki smo jo prijeli v varstvo od naših prehodnikov, da neokrnjeno predamo prihajajočim rodovom. Društvo je mnogim odkrilo lepote planin in nekatere zavedno navezalo na življenje z naravo. Društvo je aktivno vključeno v Planinsko zvezo Slovenije in pa v Savinjski meddruštveni odbor. Resevna ima za Šentjurčane velik pomen, saj predstavlja prostor za rekreacijo in miren kotičen pod soncem, kjer se lahko človek zbliža z naravo. S svojim lepim razgledom daleč naokoli je postala priljubljena točka planincev in drugih ljubiteljev narave. Streljaj pred domom nas pozdravi v obnovljeno zavetišče kot dokaz in spomin na prvo zavetišče in prvim pokojnim planincem v Šentjurju. Letos mineva 50 let od začetka gradnje tega prelepega planinskega doma na Resevni. Koliko ur prostovoljnega dela je bilo opravljenih, da je bil zgrajen, koliko organizacij in posameznikov, mladih in manj mladih iz bližnje in daljne okolice je sodelovalo pri tem projektu. Največ zaslug za to, da danes imamo takšen dom, ima zagotovo takratni predsednik šentjurskih planincev Jože Gaberšek. Pot od Feležegova mlina je njegova pot. Šentjurski planinci smo se odločili, da v tem jubilejnem letu, ko praznujemo 60-letnico delovanja in 50-letnico pričetka gradnje doma na Resevni, to pot imenujemo Gaberškovo pot. Naslednikom je ob zaključku svojega aktivnega planinstva naročil: skrbite za planinski dom, naj ostane zavetišče planincem. Danes po toliko letih delovanja je videti, da smo planinci svojim prostovoljnim delom skrbeli zanj, ga lepšali, kar ostane eden od ciljev tudi v prihodnje. Društvo je bilo ves čas delovanje vpeto v lokalno skupnost, brez sodelovanja s političnim vrhom, delovnimi organizacijami, skupinami, posamezniki bi bili napore planincev malo vredni. Dom je bil in ostaja prostor, kjer se družijo in odpočijejo in krepčajo vsi tisti, ki ljubijo reševniške planine. Tudi nov kovinski stolp na vrhu hriba se je zgradil tako kot vse ostalo skupaj s pomočjo, skupno pomočjo, že 15 let omogoča lep razgled daleč po Sloveniji. Temu stolpu pravi tudi stolp ljubezni. Dragi Šentjurčani, planinci, želim vam današnji praznik, da vam ostane v prijetnem spominu in naj vas še velikokrat vodi korak na ta lep košček slovenske zemlje, sem gor na Resevno. Hvala.